Lep snežen pozdrav. Moje ime je Simona in sem v prvi vrsti strastna popotnica. Obiskala sem že vseh 7 kontinentov in ob tem vedno razmišljala, kako bi bilo fajn, da bi lahko delala od doma, preko spleta, seveda kjerkoli v svetu. Tako da sem že dolgo časa razmišljala o spletni prodaji in se lotila prodaje preko Amazona, Amazon FBA, to, kjer ti oni skladiščejo izdelke, tako da sem hotela v bistvu, da imam čim manj dela z samimi produkti, da jih mi ni treba skladiščiti in da je postopek v bistvu možen urejanja izključno preko spleta. Vendar sem naletela na dost dvomov in veliko restrikcij oziroma veliko stvari, ki bi potreboval dosti predznanja, tako da sem k sreči naletela na oglas od Žana Nekrepa za tale paket, za katerega sem se seveda takoj odločila, ker je ponujal odlične informacije in je bilo tako tudi res. Priročnik, videoposnetki, vse te povezave, zelo koristne povezave in zelo koristni kontakti. Brez teh bi težko mi uspelo, tako da sem zelo vesela in hvaležna za to. In zdaj že kar nekaj časa uspešno prodajam na Amazonu, tako da zelo, zelo, zelo toplo priporočam. Če seveda se kdo takšne najde kot sem jaz, ki ni rad privezan na eno lokacijo, ali pa tudi, če ste radi doma in da ne radi greste v takem mrazu v avto zjutraj in v službo.